Kot vsako leto so obiskovalci tudi letos zasedli zadnji kotiček v športni dvorani Marof. Nekateri so prišli celo uro prej, da so dobili sedež. Tudi takole s kartami, da počakamo, ker je zmeraj ful gužva in polna dvorana, da poka po šivih. Tega se z veseljem udeležimo, cela družina, tako da to, kar ohranimo, bom rekel, iz leta v leto. A mi smo drugo leto tukaj, ki igra naša prijateljica v orkestru. Kršči igra v orkestru med drugim, drugač pa zelo lepa predstava, lep dogodek, ki ga bi bilo škoda zamuditi. Vsako leto, ja, iz spoštovanja do kulturnega praznika pa do našega Franceta Prešerna. Obiskovalci so tudi letos za izvedbo pesmi slovenske in svetovne glasbene zakladnice 90-članski orkester pod vodstvom Mira Sajeta nagradili s stoječimi ovacijami. Čudovit koncert, veliko truda je bilo vloženega, veliko ustvarjalcev, bom rekel, od scenaristov do voditeljev, do pač glasbe, scene, tako da res vse se lepo poklopilo. Ob tej priložnosti je za dirigentsko palico vnovič poprijel ustanovitelj orkestra. Jaz sem dal orkester dolg vodo, 16 let. Bil sem potem tudi ravnatelj 35 let, tako da sem bil s tem skozi stiku, tako da sem se pa tudi ukvarjal ogromno z glasbo, tako da mi je to meni zelo primetno. Podelili so tudi 5 priznanj profesorjem, ki so del orkestra že 30 let in plaketo, ki jo je prejel Sandi Franko za 10 let vodenja orkestra. Vesel sem, da je vodstvo šole prepoznalo to in da se je spomnilo na ta način. Koncert je predstavljal tudi uvod v praznovanje stoletnice novomeške pomladi. Nekako smo tako zastavili, da bojo se zdaj vrstili dogodki skozi celo leto, pa vendar je kulturni praznik ta posebna priložnost, na kateri bomo izpostavili to novomeško kulturno ustvarjalnost. Naša televizija je koncert v celoti posnela. Posnetek si poglejte na našem programu predvidoma ta konec tedna.